Danes bomo posadili 350 dreves. Prvo drevo, ki ga bomo posadili, bo izhajalo iz tega kolčka. Želimo, da voda teče iz tiste zgornje smeri navzdol. Kot lahko vidite, je tu Matjaž že skopal en ribnik na tej ključni točki, kjer se voda zabira. In mi bomo zdaj to vodo spravili iz te točke počasi na ono stran. Mes bomo posadili drevesa, ko bo to vodo tudi lahko porabila. Mi smo si označili linije, izračunali smo si število sedik, ko jih rabimo. Tak zgleda na zemljevidu, tak pa zgleda potem v realnosti, ko se te linije delajo. Če si pogledamo, je torej zgornja brazda ostala prazna, s tem smo si ustvarili jarek, ki ga lahko vidite tukaj. Drevesa bomo pa dejansko sadili med to prvo brazdo. Jo bomo samo enostavno malo z motko zarahljali tukaj jamo in pa posadili sadike. To gre potem res zelo na hitro. V tem primeru, ko imamo tu 10 pomagačev, da nam pomagajo, bomo to naredili lahko tudi v dobrih 3 urah. Na teh najbolj mokrih območjih, kjer se voda nabira, lahko že tudi tu vidite, da je precej mokro. In na takih območjih bomo sadili topole. Na malo bolj suhih območjih, ko niso čisto tako namočena, bomo sadili hrast dob in potem ostalo sadno gozdno drevje, ki ga še imamo na voljo. Tukaj Silvo dela naprej razdalje med drevesi. Zadaj mojstri z motkami okopavajo. Ja, jih bomo pokrila. Smo že kar nekaj posadili, ne? Uh-huh. Gre. Zdaj še pa vzamemo zadnje sadike in smo fertik. Danes smo zaključili eno uspešno sajenje dreves, pa bi vajo najprej prašal, kak se vam je zdel današnji dan? Danes je bilo kar pestro, bilo je pa pravzaprav kar izziv. Sploh, ko smo imeli 350 dreves in je to so v večini ljudje pričakovali, da se bo to kar kakšen teden sadilo ali pa celo več. Začelo pa se je pravzaprav na ta način, da smo mi dva pred nakupom raziskovala različna področja permakulture. Spoznavala smo različne strani kmetovanja. Nisva pa želela iti v tole intenzivno kmetovanje in sva iskala neki drugačen način, da bi nama bilo enostavneje in lažje, da bi delala nekako skupaj z naravo. Hkrati pa nama veliko pomeni tudi domača ekološka pridelana zelenjava in pa sadje. Srečali smo se na enem sejmu, kjer smo se pravzaprav tudi mi spoznali in takrat smo tudi malo bolj začela tudi razširiti tole vizijo, ki bi bila možna. Tako da decembra smo pa na to dobila možnost nakupa ene kmetije, katero smo pa potem tudi sprejela. Začeli smo najprej z nasadi, kot drugi korak bomo tudi peljali možnost obiskov, tudi kasneje kakšnih delavnic. Posest je namreč zelo velika, tako da še imamo kar veliko planiranja in dela, tako da še bomo veliko videvali. Yep. Odprti bomo tudi za javnost, tako da bodo dobrodošli vsi, kateri se želijo s tem spoznati ali nas obiskati, ali pa morda tudi poskusiti kakšne izmed naših pridelkov, ki bodo tukaj rastli. Brez vajne pomoči vsekakor bi nam bilo veliko težje in s tem načrtovanjem tudi spoznavamo najino posest in kako si s pomočjo narave različnih dreves, nasadov pravzaprav pomagamo k boljšemu pridelku, k boljšemu sobivanju in ali so to živali, ki jih bomo lahko vključili v našo posest ali so to različni nasadi. Ja, meni je bilo bolj pomembno to, da ne bi zgubila, ne vem, 5-6 let v napačni smeri, ne. Ampak je dosti bolj pomembno bilo, da
mogoče rajše strokovnjaku prepustiš, da te vodi, kot pa da sam raziskuješ in zapravljaš dejansko čas z nekimi stvarmi, ki so nekateri drugi že naštudirali. Ne. Čas je na koncu denar, po 5 letih verjetno ne bi kaj dost nastalo. Nekaj bi nastalo, ampak definitivno ne kot neka celotna zgodba. Zato smo se takrat, ko smo dobila ponudbo, smo se odločala, koliko dejansko je ta ponudba vplivala na dolgoročne načrte, pa je bil na koncu to no-brainer, no, ko smo vedela, kaj hočemo. Začetek je bil težek, ker smo pričakovala celi načrt z prve, ampak seveda ne gre to tak, ker treba dost premisliti, opazovati, dejansko opazovati naravo. Pol vidiš, ne, recimo, da iz tega vidika je ful pomagalo, no, neko celostno načrtovanje. Imata mogoče kaki nasvet za tiste, ki se pa tega lotujejo, pa ne vejo, ali bi se v to spustili, ali se ne bi to spustili? Najprej treba razmislek, ali res želiš iti v to, kaj so tvoje prioritete potem v življenju, ne samo to leto, ta mesec, ampak tudi naslednjo leto, 5-10 let naprej. Koliko časa želiš temu nameniti? Dobro pa je, da imaš nekega vodiča. Nama je to res prihranilo ogromno časa in veliko se še učiva. In denarja. Ne glede na to, koliko je tisti vložek prvotni, ko nekomu plačaš za neko usmerjanje, planiranje, toliko se ti to več kot dvakratno povrne pravzaprav. Matjaž pa Romana, hvala, da ste si vzela čas, pa se z mano tudi pogovorila. Za Lunino dolino je pa ziher, da še boste jo večkrat slišali. Na Facebooku jih tudi lahko spremljate, pod Lunina dolina jih boste najdli. Jaz vam še želim lep dan naprej in naj raste. Naj raste. Naj raste. Koliko jih je? 52. 52. Zdaj pa še ostalih 7 vrst.